kulturništvu so uradno odprli dnevni center za starejše. Dolgo let zapuščena stavba tako v prihodnje ne bo več samevala, opravljene storitev pa bo prevzel dom starejših Rakičan. Več o tem pa v Pomurskem dnevniku, kjer poročamo o martinovanju v Murski Soboti. Govora pa bo tudi o odprtju zadnje letošnje razstave v Soboški galeriji in o tem, koliko bo Soboška občina letos odštela za praznično okrasitev. Glejte nas vsak delovnik ob 18.20 in 21.30. Bodite v naši družbi.